Ksenija Stolbova, smo slišali pravilno naglašanje tule v Rusiji. Včeraj je praznovala svoj 22. rojstni dan, prihaja iz Sankt Petersburga, medtem ko je iz Moskve Fedor Klimov. Bila sta druga na letošnjem evropskem prvenstvu v Budimpešti in dve leti prej tretja. Jelena Klimova, mama Fedorja, pa je tudi del trenerske ekipe. Lani sta imela oba nekaj težav s poškodbami, njun cilj pa je bil nastopati na olimpijskih igrah. Torej prvi cilj sta dosegla, zdaj seveda cilj reprezentance visoko višji, priti do odličja in po možnosti do zlatega, ki se jim nasmiha. Vržen trojni flip. Trojni tolup. Dvojni tolup, dvojni tolup. Ja, srednji dvojni tolup je pri Kseniji manjkal. Žareva in Trankov sta bila najboljša med športnimi pari po kratkem programu. Izpustila pa sta evropsko prvenstvo letos v Budimpešti prav zato, da se pripravita na te olimpijske igre. A vendarle so se v ruskem taboru odločili, da zdaj le pošljajo v ogen v tej ekipni tekmi tudi Stolbovo in Klimova, morda tudi zato, da dobita kolajno. Kajti če nisi v ekipi, potem si brez odličja. Tule je bil majhen zastoj, očitno sta precej hitro opravila s prvim delom programa. Vsak skok v drugem delu se bo dodatno vrednotil z 10%. Najprej dvojni aksel.
Še vržen Toni Falhov. Ja, Rusi v vsakem primeru ostajajo na prvem mestu, ne glede na točke, ki jih bosta prijela. Tudi, če bi slučajno Kanačana imela več točk, kar sicer dvomim. Kanačana sta izbrala 129,74, medtem ko sta Rusa letos jih imela že 137. Kljub tisti napaki, ko ni bilo enega dvojnega tolupa, mislim, da se v ruskem taboru lahko veselijo, kajti še vedno držijo prvo mesto tudi po petem nastopu. Zgodovina športnih parov v Rusiji je res zelo bogata in le prejšnje igre so bile tiste, ki so vrgle slabo luč na uspehe. Prej pa 12 olimpijskih iger, mislim, da je bilo, ko Rusi niso prišli domov brez odličja. Največkrat so bili seveda zmagovalci. Bučno pozdravljena tudi Stolbova in pa Klimov in Rusi se nadejajo resnično zlati kolani na tem premiernem nastopu, kar se tiče ekipne tekme, ki jo gledamo torej prvič na olimpijskih igrah. Ja, v Vancouvru sta zmagala Kitajca Shushen Hongbo Zhao ob svojem slovesu, prej pa Tatjana Totmijanina, Maksim Marinin, pa Jelena Bereža, Antusi Harulidze, res za takrat skupaj s Jamie Salen, Davidom Pelletijem, pa Oksana Kazakova, Artur Dmitrev, Jekaterina Gordejeva, Sergej Grinkov, Artur Dmitrev še z Natalijo Miškotjenov, pa spet Gordejeva, Grinkov, Valova, Vasiljev, Rodnina, Zajcev, dvakrat zapored, trikrat je bila sicer prvakinja, pa Rodnina Ulano, torej z dvema partnerjema, Ljudmila Belousova, Oleg Protopopov. In tako je bilo vse od leta 64, ko so vsakokrat zmagali predstavniki Sovjetske zveze ali Rusi ali skupnosti neodvisnih držav. In tudi po številu odličij so na prvem mestu. Nekaj detajlov počasnih posnetkov njunega nastopa. Tule še dvojni aksel, malce je tule zamudila v skoku, Ksenija. Ja, Voloso Žarjeva in Tranko sta zagotovo boljša. To je dejstvo in že po kratkih programih je bilo videti, da pravzaprav nima ta prave konkurence v Kanačanih, Američanih, Italijanih in ostalih. In da pravzaprav samo Ševčenko in Šoljkovi, torej nemški par, je tisti, ki lahko zmeša štrene ruskemu najboljšemu paru. Tule izredno težko, kot vidite, z roko drži še z desto roko levo na desno drsalko, tako je. Pa vendar je v vsakem primeru zelo težak element, težka izpeljava. Kakšne bodo torej točke? 135 sta jih prejela in več, 6 točk, več, skoraj 6 od Kanačanov in to pomeni.